Prva vseslovenska akcija Očistimo Slovenijo v enem dnevu je za nami. Organizatorji so navdušeni prostovoljcev, ki so sprijeli izziv čim bolje očistiti našo okolico, je bilo tudi na Goriškem veliko in zbrali so veliko več odpadkov, kot so prvotno predvidevali. V akcijo so se vključila tudi nekatera podjetja, med njimi Novogoriška komunala. In če so se prostovoljci lahko v soboto popoldan že oddahnili, so zaposleni v komunali še ves teden odvažali zbrane odpadke. Da so uspeli ob rednem delu poskrbeti za resničen zaključek čistilne akcije z ustrezno odvoženimi odpadki, so delali tudi v dveh izmenah in poskrbeli so tudi, da so na odlagališču čim več odpadkov presortirali in ločili. V podjetju Komunala so se v akcijo vključili že v fazi priprav. No, Komunala Nova Gorica je družbeno odgovorno podjetje. Svoje poslanstvo vidi v tem, da zagotavlja ljudem čisto in zdravo okolje in zato smo se tudi odločili sodelovati v akciji. S tem smo želeli prispevati naš prispevek k čistejšemu in bolj zdravemu okolju. Nekako priprave so potekale kakšen mesec in pol pred dnevom. Nekako začrtali smo tako, da smo najprej določili zbirne točke, kamor so občani, prostovoljci lahko na tisti dan odlagali odpadke. To smo določili v sodelovanju s koordinatorji. Osredotočili smo se predvsem na 5-kubične obstoječe kontejnerje, kjer so namenjeni za kosovne odpadke. Tam smo nekako določili te zbirne točke, kjer občani so lahko odlagali in seveda zbirne centre, kjer smo jih imeli na ta namen podaljšenim časom. Skupaj po vseh 6 občinah smo imeli 78 zbirnih točk. Tudi v soboto ste se aktivno vključili v to akcijo. Koliko zaposlenih na Komunali je imelo v soboto delovno soboto, koliko jih je delalo na tej akciji? Podjetje Komunalna Gorica smo bili pač aktivnih 22 zaposlenih z vsemi razpoložljivimi vozili. Koliko vozil je bilo na terenu? 15. Od nekako delovnik se začne ob 6 zjutraj in končal se je nekje od tam nekje kot kateri zaposleni, nekje od 19 do 20. Podjetje Komunala je tako, kot se spodobi za podjetje, katerega glavna naloga je skrb za urejeno okolje na različnih področjih, eno od največjih podpornikov akcije ob prostovoljcih seveda. Kolikšen je finančno opredeljeno prispevek Komunale pri tej akciji s tem, da ste vi v soboto delali in to pravzaprav podarili skupnosti? No, z vsemi pripravami, ki smo jih imeli za to akcijo in z angažiranjem naših ljudi in opreme, ocenjujemo, da je ta prispevek samo v soboto oziroma do sobote nekako 7000 evrov. Čeprav zgleda naše okolje ob bežnem ogledu lepo in urejeno, se je skozi akcijo izkazalo, da je veliko zanemarjenih skritih točk in prostovoljci so v naravi nabrali ogromno odpadkov. V nekaterih občinah je količina 3-krat presegla predvideno. Samo v soboto smo okvirno zbrali po vseh 6 občinah 160 tisoč kilogramov. Odpadki, ki smo jih pripeljali na deponijo Center za ravnanje z odpadki, so pretežno kosovni odpadki. Nekaj malega je kovin in nekje embalaže ocenjujemo nekje na 10%. Po prvih ocenah so na Goriškem v 6 občinah zbrali preko 300 ton odpadkov. Večino so morali zaposleni na odlagališču še ločevati, saj se je v okviru akcije zbralo le malo ločenih frakcij. Nekateri prostovoljci so bili na tem področju svetle izjeme, nekateri pa so akcijo tudi malce izkoristili. No, mislim, da je eden od problemov, ni bil sicer tako velik, vendar je bil, da so ljudje izkoristili to akcijo za čiščenje svojih podstrešij, svoje okolice, svojih hiš, kjer se je skozi leta nabralo cel kup neuporabne opreme, da ne rečem krame, in so to skozi akcijo tudi očistili. Namesto, da bi res čistili divja odlagališča, procent ločeno zbranih frakcij je bil dejansko relativno nizek. Večinoma odpadkov je bilo pomešanih med seboj, tako da je praktično zelo malo uporabnih. No, mislim, da je razlog v tem, da so odpadki odloženi v ta divja odlagališča v teku daljšega obdobja in je dejansko težko ločiti te odpadke. Tako da mogoče tudi malo premalo znanja, vendar mislim, da je glavni vzrok prav temu, ker so odpadki tako pomešani med seboj, da je bilo nemogoče jih ločiti. Mislim, da eno posebno pohvalo bi dal prostovoljcem, ki so očistili območje okrog Ideala in občini Šepeter Vrtojba. Mislim, da na teh pozicijah, teh zbirnih točkah so dali res poudarek na ločevanje.
Eden glavnih ciljev akcije je bil tudi osveščati prebivalce, da bi v bodoče bolj pazili, kam odlagajo odpadke in da ne bi več onesnaževali narave. In ta cilj je dosežen, menijo tudi v novogoriški komunali. Mislim, da je bila akcija uspešna, predvsem v tem vzgojnem smislu, spravi, da je ljudi opozorila na problem onesnaženega okolja, na problem v naravi odloženih odpadkov in želim, da bi tudi v bodoče to ostalo v ljudeh, v njihovi zavesti. Jaz upam, da teh akcij ne bodo več potrebne. Se upam, da so se nekako občani zadosti osvestili s tem, da so videli pač, kaj dejansko je po divjih odlagališčih, tako da upam, da v prihodnosti tega ne bo več potrebno. Upajmo, da bodo v prihodnje res potrebne le še manjše čistilne akcije, a v komunali bodo imeli z divjimi odlagališči nedvomno še veliko opravka. Spisek neočiščenih bodo namreč organizatorji akcije predali inšpekcijskim službam in te bi morale ukrepati in naložiti odgovornim, da jih odstranijo. Tak je namreč uraden postopek. Inšpekcijske službe naložijo nalogo poskrbeti za odstranitev divjega odlagališča občini ali zasebnemu lastniku. Postopek je tako, da če pač krivec ali pa denina, da je to na območju občine, nekako je stroški gredo na občinsko, od komunala počisti, nekako pospravi in stroški krije občina. Če je pa lastnik parcele odgovoren za to, mora on poskrbeti za to. Če bodo vsi postopki stekli, bodo divja odlagališča postopoma izginjala iz naše okolice. V komunali Nova Gorica so na odstranjevanje pripravljeni, ni jim težko zavihati rokavo in poskrbeti za čisto okolje. Pri tem pa jim lahko najbolj pomagajo prebivalci, tako da odpadke odlagajo na za to določena mesta.